slovenski vojski, v slovenski policiji, polna oskrba. Imamo tudi citat Aleša Ušeničnika, ki pravi takole: če hočeš doseči mir srca, se uči modrosti. Začetek modrosti je, da ločiš, kaj je v tvoji moči in kaj ni. Ljudje ponavadi se odločamo. Imamo nebeškega očeta, ki nam preko Božje besede in zakramentov pomaga k našim odločitvam. Imamo razum, imamo čudovite ljudi okrog nas, ki nam svetujejo in nas usmerjajo. Seveda imamo drug drugega, za katerega lahko molimo. Pa naj bo ta molitev, Oče naš, zahvala vsem tistim, ki so nam na kakršen koli način izborili našo domovino Slovenijo. Oče naš, ki si v nebesi, tudi tvoje ime, ki nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kot tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In obrni nas skušnjavati, ampak reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših družinah, v naši domovini Sloveniji. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni velikonočnega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus, tvoja in naša Mati Marija nas spremlja na poti življenja. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi o miru in jo vodi k popolni jedinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodo mir, bodi vedno z vami. Mladi se danes zelo radi tetovirajo in ponavadi pridejo tudi do nas duhovnikov, da jim kakšen citat iz latinskega jezika, ki so taki bojevniški citati, prevedemo v slovenski jezik in si to napiše na roko, na nogo, na vrat, ne vem kamorkoli. Eden takih citatov je tudi: znoj v miru ohranja kri v vojni, v boju. Jaz pa ponovadi, ker sem Štajec, pravim takole: bolj kot švicaš v dobrih delih, v trudu za dobre medosebne odnose, več miru. Ne samo, da je na svetu, ampak predvsem v naši domovini, v naših medosebnih odnosih. Da bi torej švicali, se znojili v dobrem, v poštenju, v ljubezni, v znamenje tega si podajmo roko.